Gremo na vožnjo s Hondo CL 500. S pritiskom na gumb. Mali 500 kubični dvovalnik. Zelo lepo zaprede. In moram povedati, da je lepo odzivan na dodajanje plina. Najbolj pa navdušuje, kako lahkoten je v vožnji. Ima tudi dovolj navora, da ga lahko recimo četrti prestavi. Vozim tudi skozi take nekoliko bolj zaprte ovinke. Je nekakšna mešanica oziroma je umestna kategorija med motociklom, ki izgleda kot nekakšen čoper, torej 500 Rebel, in pa med potovalnim enduro motociklom CB500X. V obeh primerih gre za zelo dobra, zanimiva, nezahtevna motocikla, predvsem pa nudi odlično platformo tudi za nadaljne predelave. Lahko si umislite drugačna kolesa, recimo z špicami, torej žičnimi naperami. Dodate kakšne lepe torbe. Predvsem pa, kar mi je najbolj všeč tukaj, ni nikjer prostora za top case. Zdaj ne vem, ali se strinjate ali ne z mano, ampak top case na takšnih lepih motociklih, tako skladno oblikovanih, nikakor ne sodi gor in ne paše in pokvari izgled. Izgled pa je pomemben, ko se usedeš tudi na tak motocikl. Poglejte še sprednjo luč, gre za LED tehnologijo. Vse žarnice so LED, zavore so dobre, dovolj zmogljive, ABS deluje solidno za te hitrosti, tudi vzmetenje lepo pobira neravnine, treba je pa vseeno poudariti, da to ni športni motocikl in nekako športna vožnja s tem motociklom ni tisto, kar so imeli Hondini inženirji nekako v glavi, ko so začeli risati in dizajnirati ta stroj. 471 kubični vrstni dvovalni agregat zmore 46,2 konja pri 8500 vrtljajih in 43,4 Nm navora pri 6250 vrtljajih, kar seveda pomeni, da se ta Honda najraje pelje pri nižjih vrtljajih. In to mi je všeč in to bo všeč tudi vsem tistim, ki na motociklu te vrste predvsem uživate v sproščeni vožnji. Ampak tisto, kar je zelo pomembno, je tudi to, da tehta 192 kg, sedež pa tudi ni previsok. Ta je od ta odvignen le 790 mm. To pomeni, da višina tega sedeža ne bi smela predstavljati kakšnih večjih težav za večino motoristov ali motoristk. Seveda pa obstaja tudi še nižji, nekoliko bolj čoparjem podobni model, narejen na enaki osnovi. Skladne linije, dolg, udoben sedež, dolg tank, oblikovan v stilu starih skremblerjev, široko krmilo, ki nima preveliko število gumbov, vse skupaj je zelo nezahtevno in tudi sami števci so minimalistični, kar v resnici sploh ne moti, kajti v osnovi gre za motocikl, ki je namenjen učenju, uživanju. Za 7490 evrov je to zelo dober motocikl za začetnike in tudi za vse tiste, ki bi radi preprosto uživali na dveh kolesih. Pa vse skupaj še dobro zgleda. Zelo simpatičen je tudi detalj, ključavnica tukaj spodaj v stilu ameriških čoparjev. Če bi moral izbirati svoj prvi motor, bi bil ta zagotovo zelo visoko na tem seznamu.